Kakšna čudovita jabolka, tako velika, tako lepa, tako rdeča in dišeča in videti tako zelo slastna. Letos je prijateljica jablana spet bogato obrodila. In ne boste verjeli, prav vsa ta jabolka mi je podarila. Že dolgo sva prijatelja, vse njene skrivnosti poznam in vem, kako se spreminja skozi letne čase. Spomladi je najlepša, takrat je polna majhnih, drobnih, belorožičastih cvetov. In takrat diši po, kaj vem čem, takrat diši najlepše na svetu. In okoli njenih vej brenčijo drobne čebele. Jaz pa sedem ob njeno deblo v mehko travo in poslušam, kako v vetru šelestijo majhni zeleni lističi. Ja, takrat je najlepša. Potem pa pride poletje in njeni listi postajajo vsak dan večji, bolj zeleni in gostejši. In kadar mi je res vroče, se skrijem v njeni senčki. In takrat na jablani začnejo rasti majhna zelena jabolka, sprva sila trda in kisla, prav nič dobra, a iz dneva v dan večja in lepša. In takrat komaj čakam, da kakšno jabolko že pade z drevesa. Za poletjem pa pride jesen, ko se moja jablana najbolj pisano obleče. In takrat na njenih vejah dozorijo prva jabolka. In to in tam veste, kakšno jabolko pade tudi na tla. Ampak tista pobere moj prijatelj Ježek Srečko. Se veste, tisti, ki lani z enim jabolkom pač ni imel sreče. Čakajte, zakaj pa me tako zabodeno gledate? Mar ne poznate te zgodbe? Pa saj bi vam jo povedal, pa res ne utegnem, nimam časa, preveč dela me še čaka. Čakajte, lahko pa vam jo Renata iz pravljičarne pove, tudi ona, ja, vse to dobro ve. Majhen ježek je lezel skozi grmovje in premikal svoj radovedni smrček, malo sem, malo tja. Malo sem, malo tja. Tako je lezel in godrnjal sam zase. Le kaj bom našel, le kaj bom našel. Bo to hruškica, bo to slivica, bo to kupček gob. Tako je lezel in godrnjal in naposled prilezel pod staro jablano. Plodovi starih jablan, veste, so običajno majhni, črvivi in trpkega okusa. A ta jabolka, dragi otroci, so bila tako velika, tako lepa in videti tako zelo slastna. Ježek se je zapodil mednje in na svoj hrbet napičil največje, najlepše in najbolj rdeče jabolko, potem pa oddrobencljal proti domu. A nekaj veste, se mu je ves čas zdelo sila nenavadno, tako veliko, tako lepo jabolko, pa tako zelo lahko. In ko je ježek prišel domov, ko je jabolko takole otresel svojega hrbta, je vedel zakaj. Kajti jabolko, dragi moji, se je prav po sredini razčesnilo. In prav na sredini je sedela majhna siva miška, ki je položila tačico na smrček in zajokala. Uboga jaz, ostala sem brez strehe nad glavo. Ježek pa ni nič rekel, ampak če nekdo nič ne reče, to ne pomeni, da nič ne misli. Ja, pa je mislil, pa še kako dobro je mislil, da je veliko teže izgubiti streho nad glavo, kakor eno samo jabolko za kosilo. Zato je rekel miški, da lahko ostane. Pa je miška ostala. Ježek pa je oddrobencljal, da bi našel novo jabolko. Iskal je in iskal in ga naposled našel. Le da to jabolko
Ni bilo tako veliko, ni bilo tako lepo in videti tako slastno. Bilo je majhno, črvivo in krmežljavo. Ampak če majhno jabolko narežeš na majhne koščke, ga je dovolj, dovolj tudi za dva. Zato sta ježek in miška sedla na hišni prag in delila. Enega meni, enega tebi, enega meni, enega tebi. In če kdaj v dolgih nočeh ne boste mogli spati, pa boste na nebu prešteli že prav vse ovčice. Dobro napnite ušesa, pa jo boste zagotovo slišali, da delita še danes. Enega meni, enega tebi, enega meni, enega tebi. No, zdaj veste tudi vi. Meni pa, če sem čisto pošten, se zdaj že malce mudi. Kmalu pride zima in takrat moja jablana ne bo več cvetela, ne bo več šumela, ne bo več rodila, samo še spala. Tako kot bom kmalu spal tudi jaz. Ko pa bo sneg skopnel in bo sonce spet ogrelo zemljo, pa se bova z jablano spet srečala. Tako kot vsako leto, vedno znova in znova. Jaz, majhen ježek, in moja jablana, prijatelja za vse letne čase.